Nove razsežnosti afere Lepa NH. Italijanski pric Pignatelli bije bitko s slovenskimi sodnimi mlini. Umrl je David Tasič. Slavnostna akademija o 50. obletnici Društva distrofikov. Mineva 70 let od odhoda prvih slovenskih zapornikov na Goli otok. Čistilna akcija na Mount Everestu. Draga gledalka, spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni. Gledate osrednje novice na Novi 24 TV. Nove razsežnosti pridobiva tudi afera Šarec in Lepa Nataša. Zasebni detektivi so na Sovi zaposleno NH ujeli skupaj s premijejem Marjanom Šarcem. Detektiva je sicer angažirala občina Škofljica, da bi preverila nenavadno dolgo bolniško odsotnost, zadeva pa naj bi na laž postavila Šarca, ki je pred kamero zatrdil, da Lepe NH že nekaj časa ni videl. Režim je ob dogajanju resnično obupan, saj se vse bolj zateka k lažem za širje lažnivih novic, pa je Šarčev sekretar Damir Črnčec angažiral tudi novinarja Igorja Kršinarja in Vladimirja Voduška. Na dan prihajajo nove alarmantne informacije povezane s sporno zaposlitvijo Lepe Nataše na Sovi, ki tako predsednika vlade Marjana Šarca kot tudi direktorja Sove Rajka Kozmelja postavlja v skrajno neroden položaj. Danes je namreč spletni portal Požar Report razkril, da naj bi vodstvo Sove premijejevo znanko zaposlil celo brez obveznega varnostnega preverjanja. Če ni bila narejena varnostna preverka in zdaj, kakor jaz vidim vse to, kar Bojan Požar napiše, očitno ima res dobre informacije, direktno iz Sove drži, potem je to hud problem in tveganje za nacionalno varnost. Zdaj, če bi bil jaz direktor Sove, bi jaz tako osebo ne samo, da je ne bi zaposlil, če bi pa že bila zaposlena brez moje vednosti, kar je nemogoče, ker je mogel direktor podpisati, ne, in verjetno je v vsej dokumentaciji videl, a je varnostna preverka tam ali ni, bi morala tudi ona oditi. Požar Report trdi, da naj bi na Sovi dokumentacijo pospešeno prirejali za nazaj, kar je tudi razlog, da Sova zahtevane dokumentacije ne želi izročiti komisiji za nadzor obveščevalnih in varnostnih služb. Zdaj je ena informacija, ki vam jo lahko povem, to ni tajen podatek. Ko smo bili nazadnje v nadzoru na Sovi glede zaposlitev, sem vprašal, glede na to, da smo mi zadolženi za proračun, oziroma sem mu najprej vprašal, se strinjate, da smo zadolženi za nadzor nad proračunom Sove. Odgovor direktorja je bil ja. No, potem sem pa jaz rekel, zdaj mi pa prosim, ne na to, da smo mi za to zadolženi, povejte, ali je bil iz proračuna Sove, ker drugače pač ne more biti, za to osebo NH plačan tečaj angleškega jezika. Odgovor je bil, za ta podatek pa vi niste pristojni. Pri tem naj bi direktor Rajko Kozmelj sicer naletel na določene težave znotraj Sove v smislu nekooperativnosti podrejenih. Na Sovi naj bi pred časom prejeli pisno prijavo župana občine Škofljica Ivana Jordana, kjer omenja ljudi iz podzemlja, ki naj bi ga izseljevali v imenu NH. Slednji naj bi Jordan posodil 10.000 evrov, ki pa jih nikoli v celoti ni vrnila. Po plačilu naj bi se skušala izogniti z grožnjami. Te ljudi naj bi poznal tudi predsednik vlade, piše Požar Report. Jordan je trenutno na Kitajskem, odkoder se očitno vsaj še teden dni ne namerava vrniti, so nam danes sporočili iz občine Škofljica. Prav tako molčijo vsi od prisotnih na septembrskem prepiru Jordana s predsednikom vlade v Ribnici, kjer naj bi Šarec ravno zaradi Lepe Nataše na Jordana vpil. Če je Lepa Nataša res izsiljevala župana občine Škofljica, se nikoli ne bi smela zaposliti na Sovi, predvidevam, in to bi Sova tudi ugotovila na podlagi te preverke. Mogoče je bila pa lihto referenca, da se je zaposlila na Sovi. No, predsednik vlade se skuša razkriti v nepravilnosti pri zaposlitvi svoje prijateljice izogniti tako, da KNOVS napada z očitki o spolitiziranosti, zaradi česar ne bi nadzor na Sovi opravila inšpekcija za javni sektor. Obstaja pa resna bojazen, da lahko inšpektorat za javni sektor morebitne ugotovljene nepravilnosti pri zaposlitvi NH v imenu države tudi zamoči in zataji. A v tem primeru lahko ljudje iz Sove, ki zaposlitveno dokumentacijo imajo, te dokumente kadarkoli lansirajo v javnost, kar bi potem odneslo tudi Šarčevega ministra za javno upravo Rudija Medveda.
Rajko Kozmel, ki je še pred dnevi javno nastopal v režimskih medijih, v tedniku Mladina pa obračunal tudi s poslancem SDS Žanom Mahničem in grozil z večjimi pristojnostmi, s katerimi bi lahko učinkovito nadzirali del politike, zdaj na naše vprašanja noče odgovarjati, dokler ne bo končana preiskava inšpektorata. A dejstvo je, da bo slej ko prej moral pojasniti, zakaj je zaposlil lepo Natašo, ki po naših informacijah ni izpolnjevala niti osnovnega pogoja, kot je znanje angleščine, zaradi česar so jo Nasovi sami poslali na tečaj. Zgovoren pa je tudi molk predsednika vlade, ki nam že teden dni ne želi odgovoriti na enostavno vprašanje, če je za naše kamere že dejal, da lepe Nataše že dolgo ni videl. Kje in kdaj sta se torej nazadnje srečala? Mestna občina Ljubljana se lahko na nedavno odločitev Vrhovnega sodišča, ki je razsodilo, da je bila odpoved koncesije lekarni Bitenc nezakonita, pritoži na ustavno sodišče. Odločitev o tem bodo na občini sprejeli v predpisanem roku 60 dni od prejema sodbe 16. oktobra. Sodni stroški občine v zadevi so doslej znašali 17.900 evrov, odvetniški stroški 13.800 evrov, odškodnina pa 27.800 evrov. Vrhovno sodišče je namreč pred dnevi glede spora med MOL-om in lekarno Bitenc odločilo, da odpoved koncesijske pogodbe ni bila zakonita. Lekarniška dejavnost namreč predstavlja socialno javno službo, zato se v tem primeru ni mogoče neposredno odpreti na določbe zakona, ki ureja gospodarske javne službe. MOL je 8. junija 1999 izdala odločbo, s katero je lekarni Bitenc podelila koncesijo za upravljanje lekarniške dejavnosti. Koncesijo je podelila za nedoločen čas na podlagi izdane odločbe, pa sta stranki 16. julija isto leto sklenili pogodbo o koncesiji za upravljanje lekarniške dejavnosti, prav tako za nedoločen čas. MOL je nato 6. aprila 2009 lekarni Bitenc enostransko in brez razloga odpovedala koncesijsko pogodbo. V Ljubljani se je te dni mudil princ in poslovnež Federico Pignatelli della Leonesa, ki se že dlje časa bori s slovenskimi pravosodnimi mlini na veter. Potem, ko mu je država le vrnila med drugo svetovno vojno zaplenjeno stavbo v samem centru Ljubljane, pa si je po njegovih besedah stanovanje v tretjem nadstropju brez njegove odobritve in brez plačila prisvojila odvetnica Tjaša Andreje Prosenc, ki je predvsem znana potem, da je blizu lobiju Milena Kučana in Janeza Kocijančiča. V Ljubljani se je te dni mudil princ in poslovnež Federico Pignatelli della Leonesa, ki se že dlje časa bori s slovenskimi pravosodnimi mlini na veter. Potem, ko mu je država le vrnila po drugi svetovni vojni zaplenjeno stavbo v samem centru Ljubljane, ki je bila last njegove matere, Slovenke Doris Majer, pa si je po njegovih besedah stanovanje v tretjem nadstropju brez njegove odobritve in brez plačila prisvojila odvetnica Tjaša Andre Prosenc, ki je predvsem znana po tem, da je blizu lobiju Milana Kučana in Janeza Kocijančiča. Tjaš Andre Prosenc has maneuvered to have this property under her name and the name of her son, the apartment and the store, without any evidence of any payment, and incredibly so, without my signature, given the fact that Eurocapital was a co-owner of these properties that they are now under her name. And I've been the director of Eurocapital non-stop from 1993 until today. I have never resigned. Pignatelli pravi, da vse skupaj deluje, kot da naš sodni sistem ščiti Andrej Prosenčevo, saj so bile vse njegove civilne tožbe proti njej neuspešne, odprte pa ostajajo še kazenske zadeve. In kaj naj bi zloglasna ljubljanska odvetnica naredila? In 1999, without telling me anything, notwithstanding she was my attorney, she wiped out my name at the registry as the sole director and she put the name of my mother.
That is incredible because a director, unless he resigns, it is a director. I have never had the intention of resigning from my company. She just did it on purpose to have my mother, that doesn't read Slovenian, sign some documents in trust of Tjaša and Reprezenks. Stanovanje v tretjem nadstropju je po pripovedovanju Pignatellija prepisala nase in na svojega sina, in to ne, da bi karkoli plačala. We have been asking to Tjaša and to Gregor to prove payments for these two purchases, that they claim purchases, that we instead, I say they are frauds, and they have never been able to provide anything. So I would like to know how it is possible to own anything without paying for it, and how it is possible to buy it not from the actual owners. Pignatelli je prepričan, da je to kriminal in nekaj, čemur bi moral slovenski sodni sistem zagotovo nameniti pozornost. Ravno zaradi takih primerov, ki jih sodišče spregleda, Slovenija močno nazaduje. This country without a judicial system that works, preserving the rights of individuals and properties, basically is a country that is in the medieval time, and we want to have Slovenia progress as a modern country, so has to detach itself from the old regime that has been clearly corrupting this country deeply into its roots. There is this old class of people, the ex-communists, that unfortunately they still have influence, apparently. And I hope that, again, these losses that I suffered in the past, they're going to reverse with the new actions that I'm taking. Kot se kaže, je Slovenija kot država, ki jo še vedno obvladuje komunistična oblast, znana celo čez lužo, kjer princ in poslovnež živi. Pignatelli pa opozarja še na dejstvo, da ta stavba ni ustrezno protipotresno zgrajena, kar je potrdil tudi eden najboljših slovenskih inženirjev, Gorazd Črnko. Poleg tega je stavba stara že 90 let in struktura je vsa iz betona, ki pa v tistem času ni bil tako kvaliteten, kot je danes. Njegova uporabna doba pa je omejena na zgolj nekaj desetletij, opozarja naš sogovornik. Stavba bi se torej že ob manjšem potresu močno nagnila in sesula, je torej tempirana bomba, ker je nepremičnina v samem središču Ljubljane, tik ob Prešernovem trgu, je o tem obvestil tudi ljubljanskega župana Zorana Jankovića. Kako je ta odreagiral, pa razkriva Federico Pignatelli dela Leonesa. I went to him with a report to discuss about the safety. When I discussed about the building, he simply said, you don't own 100% of the building, and I will not free the building for you. If you want to get the rest of the building, just go and pay for the 18%. It will cost you a lot of money, but that's the only way you can have 100% of the building, and then you can come back to me, and then we will see what I'm going to let you do or not with the building. Kljub hudemu bremenu zgodovine se Pignatelli počuti tesno povezanega s Slovenijo. Hišo na Tromostovju je dobil nazaj, a njegov boj za popravo krivic in proti korupciji v Sloveniji še vedno traja. Slovenska demokratska stranka je predlagala popolnoma brezplačen prevoz za vse upokojence. Kasneje pa je vladajoča koalicija vložila amandmaje z identičnim besedilom in jih sprejela. Veseli me, da je spoznanje, da je potrebno javni potniški promet nadgraditi, prevladalo tudi pri koaliciji. Prvi korak, to je bistveno cenejša karta za dijake in študente, ki je pocenila družinske proračune tudi do 3000 evrov letno, je bila sprejeta leta 2012 v času naše vlade, je sporočil poslanec Slovenske demokratske stranke Zvone Črnač.
V SDS so predlagali brezplačni javni potniški prevoz za upokojence in invalide, kasneje pa je koalicija vložila amandmaje s popolnoma enako vsebino, povzemanje naših predlogov pa celo priznala v obrazložitvah. To nas v bistvu kar veseli, pa je sporočil poslanec Slovenske demokratske stranke Boris Doblekar ob sprejetju zakona, po katerem bodo v prihodnjem letu upokojenci in invalidi uporabljali javni prevoz popolnoma brezplačno. Predlagateljica zakona je bila Slovenska demokratska stranka, čeprav je vladajoča koalicija idejo ukradla ter jo predstavljala kot svoj lasten uspeh. Umrl je nekdani novinar Mladine in založnik David Tasič, član četvirice JBTZ, ki jo je vojaško sodišče leta 1988 obsodilo na zapor. Tasič se je rodil leta 1962 v Kruševcu v Srbiji. Med leti 1981 in 1989 je bil novinar in urednik pri časopisu Mladina. Poleg spremljanja politične scene v Sloveniji in Jugoslaviji ter odpiranja tedaj tabuiziranih tem, objavil je namreč znameniti feljton o Golem otoku, je spremljal tudi glasbeno novovalovsko rock in punk sceno. 31. maja 1988 so uslužbenci službe državne varnosti priprli Janšo, vojaški varnostni organi pa pripadnika JLA Ivana Boštnerja. Obtožili so ju izdaje vojaške skrivnosti oziroma objave dokumenta Centralnega komiteja Zveze komunistov Jugoslavije, ki je govoril o aretacijah problematičnih članov Zveze socialistične mladine Slovenije. 4 dni pozneje, 4. junija 1988, so zaradi izdaje tajnih vojaških dokumentov priprli še Tasiča. Vojaški tožilec pa je obtožil tudi tedanjega urednika Mladine Francija Zavrla. Društvo distrofikov Slovenije je včeraj slavnostno akademijo obeležilo 50. obletnico delovanja. V društvu so združeni posamezniki z različnimi oblikami mišičnih in živčno-mišičnih obolenj, njihov moto pa je že vseh 50 let distrofikom utreti pot v aktivno življenje in jim pomagati k zdravju. Pisalo se je leto 1969, ko je Boris Šuštaršič s peščico somišljenikov zasnoval takratno društvo mišično in živčno-mišično obolelih Slovenije. Vse od takrat društvo deluje kot nacionalna, reprezentativna, invalidska organizacija na območju vse Slovenije. Z načrtnim delovanjem so člani društva dosegli ureditev številnih zadev, in to ne samo na področju zdravstva, ampak tudi na področju ekonomskih olajšav, usposabljanja, bivanja in socialnega življenja. 50. obletnico so obeležili slavnostno akademijo v hotelu Interkontinental. Na začetke društva in njegove vizionarske ustanovitelje je spomnila predsednica društva. Začeli so se eksperimentalnim programom okupiranja, ker so želeli dokazati, da si lahko sami zagotovijo socialno in ekonomsko neodvisnost, da lahko zgradijo kariero, kljub temu, da je takrat za distrofike veljalo, da je zaradi težke invalidnosti to nemogoče. In res jim je že v nekaj letih uspelo, da je ta program kopiranja povsem prerasel eksperimentalne okvire in že leta 1980 je bila zasnovana birografika Bori, gospodarska družba, s statusom invalidskega podjetja, takrat znana kot prva fotokopirnica v Ljubljani. Kasneje je društvo ustanovilo še eno invalidsko podjetje, Dom 2 Topola, ki izvaja obmorsko medicinsko rehabilitacijo. Posebna značilnost društva distrofikov Slovenije je, da ne skrbi ločeno samo za interese svojih članov, ampak si prizadeva tudi za splošen napredek slovenske države na invalidskem področju, kajti ravno urejeni splošni pogoji življenja in prijazno okolje brez arhitekturnih in drugih ovir so predpogoj za večjo družbeno integracijo slovenskih invalidov in bistveno zmanjšujejo potrebe človeka s telesno okvaro. Vaši predlogi korekcij na področju zdravstva, sociale, davčne politike, družbenega in socialnega življenja so vedno v pomoč našim strokovnim sodelavcem ter državnim svetnikom na komisijah ter drugih delovnih telesih. Tudi po žalostni izgubi vašega in našega kolega Borisa Šuštaršiča v državnem svetu z vso pozornostjo še naprej spremljamo vaša prizadevanja in predloge.
Danes ima društvo 946 rednih članov z različnimi oblikami mišičnih in živčno-mišičnih obolenj in 245 podpornih članov. Živčno-mišična obolenja so dedna, kronična, degenerativna in progresivna obolenja, ki neposredno ali posredno prizadenejo mišice, za težje oblike živčno-mišičnih obolenj pa je značilno, postopno in nezadržno propadanje mišičnih vlaken, kar privede do delne ali popolne ohromelosti določenih mišičnih skupin, posledično do vse večjih težav pri gibanju, do vezanosti na voziček in odvisnosti od tuje pomoči. Vse vaše znanje, izkušnjo in energijo morate usmeriti v uresničevanje pravic distrofikov, pa ne samo distrofikov, ampak vseh invalidov v Sloveniji. Posebno pa bi rada poudarila, da vsi ti uspehi ne bi bili mogoči brez predanega dela vseh vas, vseh članic in članov društva, pa tudi vaših številnih podpornic in podpornikov, ki skupno pripomorete k uresničitvi zadanih ciljev. Na slavnostni akademiji so podelili priznanja in plakete zaslužnim posameznikom in institucijam. Bolivijska opozicija je v sredo pripravila splošno stavko zaradi odmevne prevare na predsedniških volitvah, na katerih je, kot vse kaže, predsednik Evo Morales osvojil četrti mandat. Morales je stavko označil za državni udar. Opozicijske skupine v Boliviji so pozvale k vsesplošni stavki potem, ko je zaradi domnevnih volilnih prevar dosedanji levičar Evo Morales dobil novi, tokrat že četrti predsedniški mandat. Nekdanji pridelovalec koke je tako ustvaril neustavno stanje, saj bi se lahko za ponovno izvolitev potegoval samo enkrat, to možnost pa je Morales že izkoristil. Ne bomo priznali teh goljufivih rezultatov, kakor tudi ne predsednika Moralesa, ki je s prevaro izpeljal volitve. Volitev ne bomo priznali. Kmalu po volitvah prejšnji konec tedna so na ulicah glavnega mesta Bolivije in drugih večjih mest izbruhnili siloviti spopadi med pristanši sedanjega predsednika in opozicije, kakor tudi navadnimi Bolivici, ki imajo dovolj njegove avtoritarne politike in več kot očitnega posmehovanja institucijam in zakonom. A vse povsod razraščeni korupciji v tej južnoameriški državi pa tudi ne gre izgubljati besed. Med potekom volivnega procesa se je izkazalo, da volivci niso objektivni. Evo Morales jih je s populističnimi ukrepi pridobil na svojo stran in jih naščuval proti opozicijskim kandidatom, še posebej pa proti glavnemu tekmecu Carlosu Mesi. Več sto demonstrantov je pred sedežem Bolivijske volilne komisije s kamni obmetavalo policijo, ki je odgovorila solzivcem. Nemiri večjih razsežnosti so se pričeli na začetku tedna, ko so razglasili, da je Morales nabral več kot 10-odstotno prednost pred Carlosom Meso, ki bi mu omogočila zmago že v prvem krogu. Opazovalci iz organizacije ameriških držav so že izrazili svoje pomisleke glede spremembe, saj so predvolilne ankete jasno napovedovale drugi krog. Bolj kot kdajkoli prej zahtevamo intervencijo mednarodnih organizacij, saj je vlada na volitvah brez sramu goljufala. Zato je vlada predstavnike omenjene organizacije že zaprosila naj čim prej opravijo revizijo postopka preštevanja oddanih glasov, ki bi lahko pomagal ugotoviti, ali so se predstavniki volilne komisije res držali predpisanih postopkov. Da nekaj ni v redu, je nakazal tudi odstop podpredsednika najvišjega volilnega sodišča Antonija Koste, ki je živo kritiziral proces preštevanja glasov in njegovo začasno prekinitev v nedeljo zvečer. Vodja poslanske skupine LMŠ Brane Golubovič ugotavlja, da je sodelovanje z Levico na slabi točki, čeprav je marsikateri projekt iz sporazuma v izvajanju. Način sodelovanja, kot ga je imela koalicija z Levico, ni primeren za manjšinsko vlado, je v izjavi dejal Golubovič, ki tudi ne vidi potrebe potem, da bi še podpisali tak sporazum. Golubovič je po koalicijskem srečanju pred današnjo sejo vlade napovedal, da si bodo še naprej prizadevali, da z Levico
levico ohranijo stik, se pogovarjajo in poskušajo uskladiti. Pri levici pa je, da se odločijo, kako naprej, je dodal. Zadnja glasovanja v državnem zboru so sicer pokazala, da lahko koalicija, ki nima večine v državnem zboru za sprejem zakonodaje, dobi podporo pri različnih opozicijskih strankah, ne le pri levici, s katero ima podpisan sporazum za letos. Po besedah vodje poslancev SD Matjaža Hana pa bodo odnos z levico reševali tako, kot ga rešujejo celo leto. Enkrat so z nami, enkrat proti nam, zadeve pa gredo brez težav naprej, je spomnil in dodal, da se podpisanega sporazuma tudi levica ne drži. V konferenčni dvorani Študijskega centra za narodno spravo je danes potekala okrogla miza ob 70. obletnici odhoda prvih slovenskih zapornikov na Goli otok. Na njej so sodelovali dvakratni zapornik na Golem otoku Andrej Aplenc, publicistka Alenka Puhar, zgodovinar dr. Aleš Gabrič in zgodovinar dr. Renato Podberšič. Pred 70 leti so nekdanje jugoslovanske komunistične oblasti na taborišče na Golem otoku v Kvarnerju pripeljale prve politične zapornike, ki so v tako imenovanem informbirojemskem sporu ostali zvesti Sovjetski zvezi. Razhajanje med Jugoslavijo in Sovjetsko zvezo je bilo odraz tega, da so jugoslovanski komunisti želeli biti bolj stalinovski od Stalina. Je na okrogli mizi z naslovom 70. obletnica odhoda prvih slovenskih zapornikov na Goli otok v organizaciji študijskega centra za narodno spravo dejal zgodovinar Aleš Gabrič. Ampak so jih pohopsali in vse poslali v zapor. Samo eno je, da ti z ljudmi ravnaš tudi v taborišču po človeško, drugo je pa, če ravnaš tako, kot se je na Golem otoku. Kot če pravi zgodovinar, je bil problem Golega otoka ta, da so zapirali ljudi, ki so bili slovenski državljani. Čigave žrtve so to, ker jih noben noče priznavati in štet kot svoje žrtve, seveda tudi ta tišina tako dolgo traja. Na Golem otoku je bilo zaprtih približno 600 Slovencev. Med njimi je bilo med drugim po doslej še nepopolnem seznamu okoli 20 slovenskih zdravnikov, zobozdravnikov in študentov medicine. Med 60% in 70% zapornikov naj bi tudi podleglo udbi. To, da so bili vsi zaporniki, torej celo so njihovo življenje tukaj, tudi v Jugoslaviji, pod oblastjo udbe je bilo pa dejstvo, da smo mi vsi, ko so nas pustili, smo morali podpisati, da bomo delali za udbo. Andrej Aplenc pa je eden izmed tistih, ki se je uprl sodelovanju z udbo. Takrat sem se pa krepko in jaz sem nadrl tistega oficiru udbe kot psa. Jaz sem rekel, iz tega ne bom delal, ne, dost imam iz tega in sem vstal in zaluputno vrata in šel. Seveda sem jo potem pred zaprate drugič, ne. Vsi zaporniki so bili ob fizičnemu nasilju prisiljeni v moralno nesprejemljiva dejanja, kot sta pretepanje in ovajanje sojetnikov. Če ljudi na otoku niso ubili, so jih pa moralno, notranje in duševno pohabili. Seveda udba je imela tam svoje oficirje in ni bilo nič bolj enostavnega, kakor jeti tja in se prijaviti, ali te pa sam oficir udbe sam poklical in zahteval, da si govor o svojih sozapornikih in kaj delajo in kaj mislimo. Na okrogli mizi je tudi bilo slišati kritike na račun zakona o popravi krivic iz leta 1996, ki ureja tudi rehabilitacijo zaprtih na Golem otoku. Žal je namen tega zakona, da se krivice ne bi popravile. To, da po 70 letih človek, ki je bil nedolžen, ne dobi sodne, pravne rehabilitacije, je nekaj, kar je za mojo glavo, za moj razum nedopustno in nedostojno in neka ponižujoče za slovenski narod. Aplenc pa si sedaj samo želi, da bi taborišče na otoku uredili v muzej po vzoru nemškega nacističnega taborišča Auschwitz. Vse do razpada nekdanje socialistične Jugoslavije je Goli otok veljal za tabu temo takratnega režima. Še več novic, zanimivosti in podrobnosti pa najdete na našem spletnem portalu nova24tv.si. Zato zdaj v studiju pozdravljam urednika Aleksandra Ranta, lepo pozdravljen. Torej, kaj se danes bere na portalu? Ja, lepo pozdravljena Aleksandra, lepo pa pozdravljam tudi vse gledalke in gledalce, ki spremljate novice na Novi24TV.
Najprej si na našem portalu zagotovo morate prebrati tole novico, kako je Sonja Šmuc iz Gospodarske zbornice Slovenije dobesedno razsula poslanca Luko Mesca, ki si je drznil pomisliti, da morda kaj ve o ekonomiji in gospodarstvu. Šmučeva mu je dejala, da če se že borijo za tiste, ki imajo najmanjše plače, zakaj pa tisti, ki dodano vrednost dejansko ustvarjajo, ne morejo obdržati nekaj več. Seveda se je izrazila bistveno bolje kot jaz, tako da pridite v ta prispevek in si preberite. Seveda nas je danes vse skupaj doletela žalostna vest, da je umrl David Tasič, junak slovenske osamosvojitve. David je bil res luč v vseh okroglih mizah, v vseh pogovorih. Bil je topel človek, ki je leta 1988 in med osamosvojitvijo veliko prispeval za to, da imamo danes svojo državo. Tako da Davidov slovo bo tudi jutri o 15. uri na VSO-ju, na Cankarjevi ulici v Ljubljani, potekala žalna seja. Več o njem si lahko preberete na našem spletnem portalu. Seveda pa je zanimiva tudi zadnja in najboljša zgodba v primeru Frante, velikega partizanskega poveljnika, ki ga je rešila najprej čutarica, nato cigaretnica, nato pa še partizanski kurir. Kolikokrat je temu človeku kaj drugega rešilo življenje, ne vemo, ampak lahko pričakujemo v naslednjih mesecih, da je tudi preživel atomsko bombo v Hirošimi, kaj ti pri Franti nikoli ne vemo. V glavnem še veliko drugih zanimivih zgodb na našem spletnem portalu nova24tv.si, tako da vabljeni k ogledu, sedaj pa vračam besedo voditeljici. Hvala, Aleksander. V Isrbi pri Kočevju se je temperatura iz včerajšnjih 26 stopinj Celzija spustila na 0 stopinj Celzija. Najvišja jutranja temperatura pa je bila zmerjena v Jeruzalemu, in sicer 16 stopinj Celzija. Poglejmo vreme, potem pa vas vabimo na najvišjo goro sveta. Ostanite z nami. Popoldne bo pretežno jasno, ob morju lahko občasno zamegljeno z nekaj nizke oblačnosti. Predvsem v severovzhodnih krajih in v višjih legah bo prehodno pihal jugozahodnik. Najvišje dnevne temperature bodo od 20 do 25 stopinj Celzija. Jutri bo pretežno jasno, zjutraj in dopoldne se bo ponekod po nižinah zadrževala megla. Najnižje jutranje temperature bodo od 3 do 9, ob morju okoli 14, najvišje dnevne od 19 do 23, na Primorskem do 25 stopinj Celzija. V soboto in nedeljo se bo nadaljevalo precej jasno vreme. Še bo toplo za ta čas. Ponovno pozdravljeni v naši družbi, gledate novice na Novi24TV. Marsikomu se zdi, da je Himalaja neokrnjen naravni raj, predvsem Mount Everest, najvišja gora sveta. A temu ni tako. Izletniki in plezalci, ki obiskujejo goro, za seboj puščajo tone smeti. Od plastenk do konzerv do obrabljene gorniške opreme. Sedaj je stekla akcija čiščenja najvišje gore na svetu. Aktivisti želijo iz smeti pridelovati tudi koristne predmete. Desetletja osvajanja najvišjega vrha na svetu so Mount Everest spremenila v smetišče. Posuto s številnimi odpadki, vse od praznih pločevink, steklenic, plastike do zavržene plezalne opreme. Spopadanja z omenjenim problemom se je lotila predana ekipa prostovoljcev, ki izvaja eno najbolj ambicioznih čistilnih akcij na svetu. To ni boljše samo za nas in okolje, ampak gre za veliko večjo stvar. To je recikliranje in spodbujanje vseh, ki se trudijo, da gredo v to smer, da svet postane boljši, da zmanjšamo vse te odpadke. V kraju Singboče, ki se nahaja na nadmorski višini skoraj 3800 metrov, so v zaključni fazi aktivacije novega sistema za ravnanje z odpadki. Dobra lastnost tega je, da odpadki niso odpeljani na odlagališče. Samo tiste najmanjše odpadke odpeljamo, če že moramo. Delamo na recikliranju, kolikor je to mogoče, in zato ne potrebujemo velike tehnologije, delamo iz majhnih enot. Sistem bo predelal smeti, kar bo seveda od njih ostalo, nato pa bodo umetniki in inovatorji ustvarili nove izdelke, v želji, da bi bili ti na tem rastočem trgu prepoznavni kot Everestovi izdelki.
Ljudje se sploh ne zavedajo, da dejansko obstaja tudi obseg in vrednost teh odpadnih izdelkov, še posebej, ker so odpadki v naši družbi tabu, saj jih smatramo za umazanijo. A ko vidijo tovrstne izdelke, jim je to wow. So presenečeni, da je iz odpadkov mogoče ustvariti nekaj uporabnega. Nepalska vlada in tamkajšnje lokalne skupnosti se namreč več let borijo s problemom odpadkov, ki jih vsako leto za seboj puščajo plezalci z vsega sveta. Vse od leta 2011 si redno prizadevajo za odvoz na tone razsutih smeti. Vlada je leta 2014 uvedla tudi finančne spodbude za plezalce v primeru, da se v gorsko bazo vrnejo z vsaj 8 kilogrami smeti. Sledi oddaja za upokojence. Te pa bo sledila oddaja Tema dneva z Luko Svetina in Bojanom Požarjem. Drage gledalke, dragi gledalci, to je bilo za zdaj vse. Preživite čim bolj prijeten večer in mirno noč. In ostanite z nami.